Z Godlerjem se odpravljava v Trst. 25. marec je datum, ko v Evropi začnejo prodajati iPad 2 in Jure si je zaželo enega, jaz ga pa spremljam. A je tako, sem prav povedal? Je res. Kaj boš pa, kjer ga boš pa kupil? Kjer model? Najcenejši model. Najcenejši, 16 giga. 16 giga Wi-Fi. Aha, ne rabeš 3G. Ne rabim, saj sedaj lahko spridom uporabljam Wi-Fi hotspot mojega iPhone 4. No, jaz sem pa s svojim starim iPadom kar zadovoljen, tako da ne vem, si bom pa na licu mesta odločil. Mogoče mene dva ali pa tri kupil, da jih nesem prijateljem. Kako denar si pozim? 16 tisoč evrov sem dvignil. 16. Ti? Jaz malo manj. Koliko? 200. Prima. No, skupaj imava dost za ene dva ali pa tri. Ne? Odlično. Peva na pot. Peva. Zdaj sva prispela v Tržaški zaliv, ura je 12 minut in 4 ure, sedaj pa je v planu, da prodreva globje v tole mesto in si zagotoviva vsak svoj iPad 2. Jaz ga najbrž tudi kupil. Bo. Treba, tja greva, ne? To smer. Tja, po tele ulici dol, malo pa desno. Tle za tem vogalom še malo naprej je Appleova trgovina. Zapomnite si tale vogal. Tlele, če boste slučajno tudi sami šli, tale vogal si za moment... Hrapavo. Ja, in pa tlele se gre naprej. In zdaj sva drugo vrsti. Pravzaprav jaz sem drugi vrsti, ki bo da sva. Sem tretji. Tako, no. He? Pusti. Koliko je pa ura? Še 6 ur, ne? Še 7 mora še čakati. Koliko je ura? 7 pa pol. Zdaj je 5 zjutraj. 5 zjutraj. Ne, 4 pa pol zjutraj je zdaj. Zdaj je 4.32. A si se že odločil, kjer ga boš, belga ali črnega? Belga. Belga raješ? Raješ belga. Pa je boljš prepušča svetlomu, kot črn. Takoj se vidi, da je iPad 2 ali da je razlika. Že na delež se vidi, da imaš novega. Ne? To je bez razlog. Priznaš? Priznam. Priznam, nima smisla, da še s kakšnim proti argumentom skušam logično odtehtati dejstvo, da res bolj prepušča svetlomu, kot črno. Koliko giga? 16. 16 je rekel, ja. 16 je malo, če boš veliko filmov monteral gor. Manjkam kvart. Ok, še 15 minut. Sam čakamo, da odprejo. So zaprli, pet odprejo. Se pa spušča, ne? A imajo še kakšnega zate, Godler? A imajo še kaj? Ha? Pogajam se. Ker so vsi mende rezervirani, ne? Ta premoč me grdo gleda. Ja. Ok. Daj zrihti, da greva čim prej. Jaz sem pa svojega že dubu. Ale, kje je ancora fattura de tonto? iPad, moj iPad 2.